Παίζει τον Embiid, είναι το πρώτο που θα έχουν συμμετοχή. Μάθει, θα δούσε, δεν στήκανε. Μην πάρει το Μάθερ, να πας μην πάρει. Να σίγουρα, ψηλίζει το φίλο. Μάμε, το φίλο. Stop it, izbacim nogo. Marko mora pozdraviti. Daj sam pašao sam mogu lajsne napijati. Pa ja jebe, ko mi jesi ti delo, to lak sak me reći. Pa ko smo stopili na isto lajsne? Pa je. Pa s kolicom po pesma to jebemo. Je pes, kada sam do moja šova bio pa nemiški učari. Kako, kje so zdaj? Zasja lopa. Evo Miro, kaj pogleda. Vida, fajni koški. Zdaj bo po malim bomo dali. Ja, ja. No, pa druge. No, dobre. Jaz pazim tam na tvojo, ti pa filmaš. No kaj boš, no? Na tem mjestu strega, no kaj boš? Čuj, sam sok. Sok?
Zdravo, fantje, zdravo. Mi pa moramo rukati. Jaz sem danes pogledal 16. 13. 6. 60. leta smo začeli. 13. 6. Zdaj je bilo. Vam tudi komaj, to je to. Ja, pa če. To gre biti. Si skočil prvič. Jaz še imam sam 30. Ne? On je to je taka miza, to je dobar dan. Če, čestitke. Hvala, hvala. To pa je nekaj posebnega. To je, pet pogleda, zdaj ne vemo, je še kaj tam. Je, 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 je. Drugač pa bo zdaj leh malo spet. Ne, če jaz ne skrbim. Imam še čas, tako. 50 let, ali pa kaj tako. Kak si ti? Si bil kaj? Ne, si v družbi, skupaj, koliko je vas takih? Ti, si rekel, ti boš 40 star, ne? Ja, a že malo? No, ampak za 50 let in so snesli prašiča tukaj. Da. A si mislil, da bo pol to okej? Okay, ja, starosti. Vojko, ali mi se te eno kavo dobim? Stane rovo. Kavo? Gor, gor. Točno. Prijatelj. Gor, gorči, ne? A pol pa stane. Čuj. Vojko. Čujem, ampak naprej Vojko. Naslednji, ne. Naslednji, ne. Ja, sej čujem. Vojko. Vojko. Drago, kaj še mogoče vam sok? Bravo. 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 O, v redu. Dva. Dva? Vidiš, da vam trimo. Zdaj, ja, filmo, ja. Se je danes porihtala vse. No, no, no. Tam je. Pomahaj, strico. Kukuc. Kako ti je ime? Ja. Kako se bo pišeš? Palin. Kje pa še trenuješ? Na planu. Naslov? Kjer ulici. Kjer ulici. Žan, kam je šel? V prasto je šel. Ja,
Things, evo, veš kaj moraš plačati, kaj moraš zakupiti. Ja, da prej, glej, tam je drica. Brez brzanja, mama, dica. Tak da se vidi orl, ne? Žiglar pokrito blendo. Ja ti se spriši, ima pa res čudovite oči. Pa danes sem smejal, vse pa že. Oziroma ne. Ima. Mi smo na tom želeti, da je bilo še preveč. Rasa, da je bilo strela. Urki. Vidi. Vidi, tvoje žice. To je tako. Kaj je? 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 K